ein Espresso Macchiato? Danke! Živjo in dobrodošli tam, kjer ni signala. Cvetnega prahu. Živjo in dobrodošli v novem vlogu. Spet smo na Gorenjskem, tam, kjer smo mi najraj. Danes smo se spravili do Završnice, oziroma zelo bomo štartali v smeri izvira Završnice. Smo mičken pod Tinčkovo kočo, ene par ovinkov nižji. In vam bomo pokazali tole res cool pot, ki je kratka, pa zelo hitro si v visoko gorjo. Pa fajn je za vroče dni, ne? Kaj voda? Kot slište, zadi voda, ja. Tako da, danes nam tako prav prišlo, bo pa kdaj prišlo. Ajmo. Sky. Red Sky, poleg. Poleg, ja. Neko so dobro iz hodišča. Hodišča. No, pet mak, sam. Kar pet, Max. Kamno vzam, pa pejmo. No, tako. Pa ga gornes. Zakaj si pa ti svojiš? Ha? A greš v ruzak? Pa pa je to, Max. Kako pa je? Maksa, si dinozaver. Kdo si ti? Dinozaver. Evo, mi smo prispeli do naše končne destinacije. Koča pri izviru Završnice. In pa smo se tukaj mastili, pa tukaj smo imeli dela, da smo pozabili pokazati. In zdaj že bežimo, ker se čez hribe valijo eni oblaki, tako da šibamo domov. Tako da ja, preverili smo, če je kaj snega po planinah, ga ni. Po hribih ga bo hmal zmanjkal, tako da mislim, da je sezona za hribe odprta in se vidimo hmal iz kazga drzga kucla. Adijo!